Tema je industrijska dediščina. Naj nam bo to inspiracija. Smo ready za en intro pogorčič? Okay. Smo ready? Včeraj sem videla tole linijo. Tekla je od tam, pa ne samo do tam, ampak še tam dlje. Samo do tam smo lahko prišli. Naprej not nismo smeli, ker so rekli, da se proizvodnja zapira. Ja, kot si vidiš, tu je ta glavna ladja. To je ladja kapele svetega Marksa. Tam na strani imaš kapelo Engelsa. Tam zadnji je pa kapela Kropotkina, jasno, da pač tovorno dvigalo. Zdaj omet malo odpadam, pa freske še zmerijo. In kakšne namene imate? Mislim, super bi bilo, če bi to zdaj revitalizirali, ne? Če bi obudili to dediščino, oživili, zdaj plan je, če dobimo zdaj evropski razpis. A vidiš, to gor je, koliko metrov je to? A, do tam, ne? Ja. Ja, meni 5 pa pol. 5 pa pol, koliko ti rabiš? Jaz rabim, ja, vsaj 5 pa pol. No, vidiš, tu dol grejo, lej, ena vrv, druga, tretja, tri imaš lahko zihr gor, prive, ali ne? Ja, mislim, meni je super, če bi imela 6 vrvi, ampak če jaz delavnice rabiš, ne, ampak super, lej, lahko se probamo kaj zmeniti. Ja, tam, tovarno, to je bilo Maribor, in tako industrijski velikan, ki je nam je dal mnoge tovornjake in avtobuse, danes pa žalostno ne funkcionira več, ne vem točno, kaj se dogaja z poslopi, ki se včasih nahajajo tam, je pa nek znanec, ki je grozno mnenje stvari, da tam je obstajal že drugo svetovno vojno in da se vse... Moje ime je Danila. Jaz sem psihoštartistka. Ja. Ja, vse je to. Ja. In jaz pač rabim prostor, da se veš več. No, pa, a si se že kaj pogovarjala? Mislim, Maribor je malo deleč, sicer, no. Deleč od česa. Ljubljane. Ja, no, samo kaj. Wow, to se vsedeš v eni uri, si tu, kaj. Ja, ja, sem, kaj pa še vsi stali. Mele sem pisal, ja, sem pač ni bilo nač. Ne, isto, pač isto. Bauer Lorenčič, ko je pisal, dajte pisati za kakšna pol vprašanja, pa na prepisarni, pa pač čaka štajnico, pa mene nikom ne pustim. Ne vem, mislim, po mojem, bolj, da kaj grem. Ha, to, mislim, bolj. Vi ste pravi? Ja, pravi. Glavnom, ja, fuck off, ne, pač. Zdravo, jaz sem Jan, delam na Radio Marš, ki je zdaj premaknjen v drugo nadstropje, pa v tretjem nadstropje, kaj je ene take super bajte, ki ima inovativni način prezračevanja. Gre sicer za staro stavbo, staro stavbo, v kateri se je sušil vsaj čaj, to je tudi zaznato v atmosferi, zračenje je pa tako na princip dvojnih stekel na okni. Nisi gledal, bar poprečal, da bo če ti kaj pade na nogo, ali kaj
malo zgodaj. Ja, seveda. Začneš biti lado na glavi in To so objekti, ki razpadajo. Sposobno, čelani. Ja, ok, mislim, imamo nekaj na rezervi, ampak... Odmeva, ne? Ful, odmeva. A lahko ti še govoriš, prosim? Ker te ne slišim. Ful, odmeva. Da se ful težko slišim. Ja. Zrušali so nam plac. Kako tu nam je čuješ? In potem je prišel z BMW-jem. Mimo mene, tako se je pelil, tako sem gledal s košiko. Moj bivši šef, ali? Stari, on je pobral tok keša iz tega stečaja. Oni so se tako obogatili. Danes ima počitniško naselje z privezi za jahte, jaz pa še vedno čakam, da bom dočakal penzijo, a ne? Ok, hvala. Možne tematike, brainstorming na temo industrijske dediščine. Preden pa za brainstormamo vsi skupaj, bi nas povabila, da še mi malo grejemo v možgane. In začetek vas bi povabila, da bomo naredili eno vajo. In sicer, ko bom rekla jaz ja, rečete vi za mano tudi ja. Ok? Ker ima preto. Torej, ja? Yeah. Ja. Ko rečem ne, bomo ne. Ne? Ne. Ja, ja. Ja, ja. Ne, ja. Ne, ja. Super, zdaj bomo obrnili za to. Torej, ja, ja, ne, ne, ja. Okay? Ne, ne, ja. Ja, ja, ne. Ne, ne, ja, ja, ja. Ja, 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 ne, ne. Ne, ja, ne, ja, ja. Ne, ja, ne, ja, ja. Okay? Ja. Ne. Ne. Ja. Okay. Ne, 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 ja! Ja, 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 ne! Ok, super. Pa gremo še zdaj malo razgibati čisto malo svoje telesa, da ko rečem ja, vstanemo, in pač rečete ja, ko rečem ne, sedite, in rečete ne, pa da bi tvoje krat gibanje in telesa. Ajma, ne, ne. Kar nam zahtevno? Ja, ja, to je bilo zdaj. Ostajamo vedno po zahtevno. Gremo probati. Ja? Ja. Ne. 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 Ja, ne. Ja, ne. Ne. Ok, super, da samo za konec obrnemo, torej, ko rečem... Ne, stanemo, ja, sedemo. Ko rečem ja, sedite in rečete ne. Ko rečem ne, vstanete in rečete ja. Okay. Ja. Ne. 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 Ne, ne, ja. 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 Ne. Ne, ne, ja. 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 Ne. Ja. Ne. Gibe vstajanja pa izmenjevanja glasov. Zdaj bi vas povabila, da skrpo mogoče v dvojicah, trojicah, mogoče trojka, pa se bi mučiš niko meni, da trojke, trojke, ali pa trojke. Ja sem bolj svoje delala. Aha, kako ti? Ja. Skratka, zdaj ideja smo ta, da si delite po tri ali pa po dva zgodbe,
ki jih poznate iz vsakdanjega življenja na temo industrijske dediščine, teda fulši okoljem, ki vsakorkoli neko situacijo, zgodbo, ki jo poznate, ki se dogaja v Mariboru ali širše, pa to ni za zgodba tovarne, ne govorite se zgodbe tovarne, ampak situacija torej nas, Mariborčanov, Mariborčan ali drugih živečih, ki smo zaznali ali bili sami del nekega problema na tematiku industrijske dediščine. Taki drumroll, ki pa gre tak, en, dva, tri, še, če, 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 in naposlej, en, dva, tri, akcija. Ukvarjali ste in ste tekstilno delali, še bi, ne? Sivi. Sivi. A sedimo, stojimo? Sedite mogoče, pa ste mogoče malo početko, malo se tako pogledali, malo delali. Kaj pa zdaj? Potem pa slišite alarm, ki je zvono, ki jo označuje, da je konec sezona. Potem se dignete in kaj? Delajo izdelke za meščane, ki jih imamo prejo, a
ampak v bistvu dosti jih je prezdelo. Kar mesece kasneje. Ni posla dovolj. Leta bitve nadaljevati. Jaz moram iskati druge. Kaj pa kot delala? Ne vem, karkoli jaz. Ne moram več. Kaj pa če bi kaj šivali tako, pač v lastni režiji? Leta bitve nadaljevati s tem šivanjem pač ni dost posla za vse. Imaš kakšne ideje, kaj bi šivali? Nesem je slovati v stroj. Cool. Zdaj smo videli prizor po fazah. Nadaljevanje pa je, čeprav to se je zgodilo, takšna je realnost, ki se je zgodila, sicer ponavadi mi razmišljamo o zgodbah, ki še imajo možnost potencijala, da se razvijajo nekam drugam. Tokrat se je stvar že razpletla kot se je, ampak dajemo za voljo razmišljanje, kako bi se pa dalo stvari spreminjati, razmišljati o tem, kdaj bi lahko te osebe nekaj drugačnega naredile. Skratka, zdaj bomo videli prizor v bistvu brez prekinitve še enkrat, vse te prizorčke. Kadarkoli imate idejo, da bi lahko katera izvedela, karkoli spremenila, karkoli drugega rekla, dvignete roko in rečete stop. Okay? Je dovolj jasno? Da vidimo, kaj se bi lahko zgodilo v preteklosti, v tem primeru, pa sigurno take zgodbe dogajajo še danes. Kaj bi se lahko zgodilo, da se zgodba ne bi bila v to smer, ampak drugače? Če? Oziroma, kako drugače bi se lahko še razvijali v podjetju? Okay? Pa gremo spet narediti ta akcija in prizor se bo odvila za drugim, okay? Če ne dvignete roke, damo res to varno vzdušje brez avtomobilov, da lahko interponirate. Če ne boste, nimate ideje in rečete stop, se bo v bistvu čist isti prizor zgodil še enkrat. Naša želja pa je, da vidimo malo brainstormamo, pa smo kreativni znotraj tega prostora, da vidimo, kako drugače bi se tudi skupile. Tako da upamo, da bomo imeli kakšno idejo. Smo pripravljene? In... 1, 2, 3, akcija! Jaz nič ne vidim. Kaj bi bilo? Kaj bi bilo?
Ja, ja.